Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli v naši družbi na Planetu 2. Sliko smo v Sežani, kjer danes gostujejo nogometaši Brava in tako bomo v 12. krogu priča spopadu dveh ekip, ki sta se letos pridružila elitni nogometni konkurenci. Ni dobro odprl svojo pot in svoje poglavje pri sežanskemu taboru. No, zdaj pa že kaj kmalu tamle. Čeprav gre za ofenzivnega vezista, tudi v obrambnih nalogah je zelo aktiven ta hiter nogometaš. Tukaj pa ukrepitev Abdurahimi s predložkom v kazenski prostor. In Bravo je tudi takoj nakazal, zdaj pa nekaj težav še za vratarja. Zadev živi zid, ampak tabor še vedno v posesti. Znova predložek v kazenski prostor, tam zdaj priložnost, Bongongvi je prišel do žoge. Skušal je tam podati do Sikimića. Sikimić. Krivičić z bombo proti vratom. Na obračun z vodilno ekipo, saj za enkrat vodilno Maribora. Tako da... No, zdaj pa priložno za Sikimića, vratnica, ali pa Džena Fondinić, tako je. Zaspala je obramba, Brava. Predrag Sikimić pa se je po 35 dnevih posta znova aktiviral. Sedmi gol za Srba. Niso uspeli zatresti mreže, levi strelski post, no zdaj pa na drugi strani že znova nevaren napad tabora. No, ali tukaj dve proti nič, tako je! Dve proti nič za tabor. Bravo je danes v krču, tabor pa dominantnejši prav gotovo danes, kar dokazuje tudi z golom za dve proti nič. In razočaranje na obrazu, kako tudi ne, dom na grila, drugič je moral že požogal svojo mrežo in tabor. Torej, Celjani bodo pripotovali v 13. krogu v Ljubljano. In gol, ne! Ja, ali pač, ali je to bil morda prepovedan položaj? Da, tri proti nič. Vse je bilo čisto. Kakšna zmeda zdaj v Sežani. Bongongvi, poglejte, napaka. Ja, tole je... Zdaj pa res ga pošteno polomil Domen Gril. Izplačalo se je ustrajanje malega Francoza. Ja, to so, lahko rečemo, šolske napake, ko se obramba igra. Rodrigue Bongongui. Podajo kazenski prostor. In znižanje na 3-1. Takole je padel tudi časni gol Brava. Poglejmo tole akcijo. No, in uspeli so. Milan Dajić je... Videl sem dobro predstavo z naše strani, se pravi, že od prve minute smo pokazali pravi karakter, pravi fokus, imeli stvali si priložnost, mislim da smo prvi počas bili dosti boljši nasprotnik. Ni hotla žoga v gol, kar se nam je že ponavljalo zadnje dve, tri tekme, ampak drugi počas, se pravi, smo nekako potem verjeli, si zaupali, pomagali en drugomu in to se nam je predstavljalo. Čestitam fantom za prekazano, to kar smo se pogovarjali, so pokazali na igrišču, se pravi, res od srca in pa to zmago bi nekako podaril bo neko direktorju in pa Denisu Hovelju, glavnim sponzorju nekako, ki zaupajo in ki so nas vse skupaj združili in mislim, da bomo izteknuti tekmo boljši. Ja, brez dvoma. Nasprotnik si je zaslužil 3 točke. Mi smo se zelo trudili izven našega koncepta oziroma smo bili tako slabi v taktični disciplini, da tudi z vsem trudom, z vso voljo nismo mogli niti približno priti blizu kakšni točki danes.